Dober večer. Epidemiološke razmere se v Sloveniji slabšajo, ob tem pa se bolnišnične postelje še naprej polnijo. V UKC Ljubljana je hospitaliziranih 239 bolnikov, 71 se jih nahaja na intenzivni terapiji. Vodja oddelka intenzivne terapije na infekcijski kliniki v Ljubljani Matjaž Žereb je ob tem opozoril, da ne ve, če lahko naš zdravstveni sistem kljub trudu zdravstvenih delavcev preživi. Se med bolniki na oddelki še vedno prevladujejo necepljeni posamezniki. Izrednega pomena je, da se cepimo ter upoštevamo vse ukrepe. Zato smo v zadnjih dneh priča tudi poostrenim inšpekcijskim nadzorom z namenom preprečiti morebitnih kršitev pogoja PCT. Več pa Luka Gorenjec. Število okuženih s koronavirusom v Sloveniji skokovito narašča, pritisk na bolnišnice pa se ob tem stopnjuje. Čeprav le nekaj odstotkov okuženih potrebuje bolnišnično obravnavo, lahko to ob visokih številkah obolelih, po besedah vodje oddelka intenzivne terapije Jereba, pomeni neobvladljive razmere. Še bolj zaskrbljujoč pa je podatek, da vemo, da okoli 25% v bolnišnico sprejetih bolnikov s COVID-om zaradi kritičnega poteka bolezni potrebuje obravnavo na intenzivnih oddelkih in nisem prepričan, da bo naš zdravstveni sistem, ne glede na ves trud in požrtvovano zdravstvenih delavcev, ta pritisk dejansko tudi zmogel. V bolnišnicah lahko po napovedih pričakujemo več kot 1200 covidnih bolnikov. Ob povečanju števila hospitaliziranih bo težave povzročalo predvsem pomankanje ustrezno usposobljenega zdravstvenega kadra. Potrebno se je zavedati, še enkrat poudarjam, da rezerve tu praktično ni. Zdravstveni kader je na eni strani izčrpan, nekateri tudi žal zbolevajo. V Univerzitetnem kliničnem centru Ljubljana je trenutno hospitaliziranih 239 bolnikov s COVID-19, od katerih jih 71 zdravijo na intenzivni negi. Med hospitaliziranimi pa še vedno prevladujejo bolniki, ki niso cepljeni proti COVID-19. S tem, da je odstotek necepljenih na navadnih oddelkih nekoliko nižji, 60% bolnikov ni cepljenih, na intenzivnih oddelkih ni cepljenih skoraj 80% posameznikov. Ob naraščanju števila okužb so se v državi poostrili tudi inšpekcijski nadzori ter preverjanje pogoja PCT. Tržni inšpektori so ob tem zaprli 8 prodajalen in en gostinski lokal. Cilj naših nadzorov je zagotoviti spoštovanje pogoja PCT, tako strani uporabnikov storitev, kot tudi ponudnikov blaga in storitev. Največ težav so zaznali na bencinskih črpalkah, saj je bila tam največkrat odkrita odsotnost preverjanja pogoja PCT. Opravili so tudi 17 nadzorov nočnih klubov, vsa pa so delovala v skladu s pravili. Ker pri nočnih klubih, morate razumeti, so na vratih varnostniki in že ti preverjajo z osebnim dokumentom tudi starost, hkrati pa tudi PCT pogoj. Namen nadzora pa ni izrekanje glob, vendar očitno drugače ne gre, saj se je pri manjšem delu gostinskih lokalov izkazalo, da nikakor ne želijo upoštevati odlokov. Po naših izkušnjah je ravno to, da se vzpostavi v času prisotnosti inšpektorja vsi pogoji, ko pa inšpektor odide, pa pride na staro prakso. Upoštevanje pogoja PCT ter cepljenje je nujno za obvladovanje epidemije v prihodnje. Če bi imeli višjo precepljenost, se po besedah Jereba namreč ne bi soočali s tolikšnim porastom okužb v državi, ki je postala talka posameznikov, ki se zaradi neutemeljenih razlogov niso cepili in se ne držijo ukrepov. Evropska komisija je danes odobrila pogodbo o nakupu do 60 milijonov odmerkov cepiva proti COVID-19 od francoskega farmacevtskega podjetja Valneva v prihodnjih 2 letih. Članice Evropske unije bodo lahko po pogodbi v prihodnjem letu kupile okoli 27 milijonov odmerkov cepiva. Poleg tega pogodba vključuje možnost, da v letu 2023 nabavijo še do 33 milijonov odmerkov. Pogodba omogoča tudi prilagoditev cepiva novim različicam. To je 8. pogodba Unije s farmacevtskimi podjetji, cepivo Valneve pa mora še odobriti Evropska agencija za zdravila.
Sedaj pa k okužbam. V torek so ob 10.571 PCR testih potrdili 4.481 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih je bil 42,4%. V bolnišnicah po podatkih vlade zdravijo 889 covidnih bolnikov ali 15 več kot dan prej. Intenzivno nego jih potrebuje 191 ali 2 manj. Umrlo jih je 20, kar je 8 več kot dan prej. Dnevno število umrlih covidnih bolnikov je tako najvišje po 2. februarju, ko jih je bilo 23. Najmlajši bolnik med hospitaliziranimi je po navedbah vlade star 20 let. Najmlajši bolnik na intenzivni negi pa 28 let. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je cepljenih 57% prebivalcev, z vsemi odmerki pa 53%. Epidemija koronavirusa je spremenila naš način življenja. Ob tem pa se je bilo potrebno prilagoditi novim razmeram na trgu dela. Številne delovne organizacije so ob soočenju s krizo morale sprejeti drastične ukrepe, saj so le na ta način lahko omogočile nadaljnje poslovanje podjetij. Klinični inštitut za medicino dela, prometa in športa je po lanskem premoru znova organiziral srečanje Slovenske mreže za promocijo zdravja pri delu. Na virtualnem srečanju so strokovnjaki osvetlili spremembe, ki jih je v organizacije prinesla epidemija in predstavili možne rešitve aktualnih izzivov. Koronavirus predstavlja zdravstveno grožnjo, ki lahko resno ogrozi zaposlene na delovnih mestih, kjer se virus po mnenju strokovnjakov zelo hitro širi. Delodajalčeva dolžnost ob tem pa je obvarovati delavce pred tveganjem. Delodajalec mora določiti, katera dela ali delovne aktivnosti ali situacije povzročajo prenos virusa. Razmisliti, kdo je v podjetju najbolj ogrožen. In odločiti se, kaka je verjetnost, da bo nekdo izpostavljen. Med epidemijo je v povečanem številu okužb z namenom preprečitve širjenja virusa od doma delalo kar 40% zaposlenih prebivalcev Evropske unije. Poleg prednosti so se ob delu na daljavo pokazale tudi številne slabosti. Spremenile so se temeljno naša obnašanja. Razvil se je sedentarizem. Motnje spanja, povečana uporaba tobaka, alkohola, pasov in seveda huda odvisnost od tehnologij. Ob izvajanju delovnega procesa na daljavo v času epidemije ima pomembno vlogo ureditev novega delovnega okolja. Delo od doma je namreč v veliki meri odvisno od socialno-ekonomskih razmer posameznikov ter delovnih pogojev. Zdaj pa kar naenkrat se je izkazalo, da je mogoče premalo prostora, pa je treba imeti Zoom sestank na stranišču. Koronavirus je vplival tudi na organizacijo dela. Uvajale so se nove oblike dela, ob tem pa je bilo potrebno ohranjati motivacijo zaposlenih, kar je zahtevalo prilagoditev kadrovskih služb. To pomeni dobesedno skoraj vsakega zaposlenega vedno peljati, jaz temu rečem, za roko, čez to dolino slabih občutkov, dokler ne pridemo spet do tistih, bom rekel, dobrih občutkov, ko smo spremembo v bistvu ponotranjili in začeli pač delovati drugače. V času epidemije igra ključno vlogo tudi komunikacija. Namen kriznega komuniciranja je zmanjšati negotovost med ljudmi, ki so v kriznih situacijah prestrašeni. In nič hujšega ni kot to, da doma sediš in nimaš kaj delati in ne veš, kaj početi. In se bojiš. In se treseš in čakaš, kaj bo. Trenutna kriza predstavlja predvsem za podjetja, ki nimajo vzpostavljene infrastrukture za delo na daljavo, zagotovo velik izziv. Vsaka kriza pa je tudi priložnost, da se kolektivi razvijejo ter tako prihodnje odprejo več vrat na področju zaposlovanja. Kriminalisti so včeraj opravili hišne preiskave na specializiranem državnem tožilstvu, pri tem pa so aretirali uslužbenko tožilstva, ki je imela dostop do tajnih podatkov o izdanih odredbah za hišne preiskave in prikrite preiskovalne ukrepe. Osumljenka naj bi podatke posredovala svojemu partnerju, ta pa naprej posameznikom iz kriminalnega podzemlja. Z njeno pomočjo sta se maja letos tako policijskemu prijetju izognila pomembna člana kriminalne združbe Kavaški klan. Za omenjeno kaznivo dejanje je zagrožena zaporna kazen 8 let.
Včeraj, to je 9.11.2021, so bile v tej zadevi tudi v poslovnih prostorih specializiranega državnega tožilstva opravljene hišne preiskave. Osebi je bila odvzeta prostost in bo privedena k preiskovalnemu sodniku okrožnega sodišča v Ljubljani. Specializirano državno tožilstvo je takoj poskrbelo, da oseba nima več možnosti dostopa do kakršnih koli podatkov, niti nima več možnosti dostopa v poslovne prostore državnega tožilstva. Prav tako ji bo odpovedana pogodba o zaposlitvi. Motiv za izvrševanje kaznivih dejanj osumljene osebe, zaposlene na specializiranem državnem tožilstvu, je bilo koristoljubje. S kriminalistično preiskavo, v katere smo na podlagi dovoljen državnega tožilstva in sodnih odredb izvajali tudi prikrite preiskovalne ukrepe, smo do sedaj potrdili, da so bili na ta način kriminalnim združbam posredovani tajni podatki v več zadevah, ki so jih vodile različne enote kriminalistične policije. Kriminalistična policija je včeraj, 9.11., odzela prostost štirim osumljenim osebam. Izvedene so bile hišne preiskave na naslovih njihovega bivanja in v prostorih specializiranega državnega tožilstva. Pri tem so bili zaseženi predmeti, pomembni za nadaljni kazenski postopek, listine, elektronske naprave, kot so telefoni in računalniki. Pri enem od osumljenih je bilo na hišni preiskavi zaseženo približno 5 kg prepovedane droge konoplja in pištola znamke Beretta. Danes so se vlada in reprezentativni sindikati dogovorili o dopolnitvi tarifnega dela kolektivne pogodbe ter na ta način postavili plače medicinskim sestram in drugim profilom v zdravstvu in socialnem varstvu na način, da za opravljeno delo dobijo pošteno plačilo. Dogovor prinaša više plače kar 35 tisoč zaposlenim v zdravstvu in socialnem varstvu. Vse to, kar socialni demokrati niso mogli realizirati v vseh teh letih na oblasti, je sedanja vlada v kratkem času uresničila. Z dialogom in sodelovanjem niso le obljubljali, ampak so dogovor dejansko realizirali. Popolnoma nasprotno od opozicije KUL, ki je nezmožna dogovora, sodelovanja, kaj šele realizacije svojih obljub. Ironija, v istem dnevu je potekal slavnostni podpis ob sklenitvi dogovora o nujnih ukrepih na področju plač v dejavnosti zdravstva in socialnega varstva. Še isti dan pa je SD lansiral še eno od svojih praznih obljub. Ta je nesprejemljiva tudi glede na nedavni poziv članice SD Brigitte Skela Savič in poslanca Marka Koprivca na protest v času, ko divja epidemija in rušimo rekorde z novo okuženimi. Več spoštovanja bi namenili medicinskim sestram, če ne bi večali števila okuženih in s tem zmanjšali količino dela v bolnišnicah, kot pa s praznimi obljubami. Državni zbor je 46 glasovi izvolil kandidata Roka Svetliča za novega ustavnega sodnika. S tem je končana več kot leto dni trajajoča agonija iskanja novega ustavnega sodnika, ki bo zamenjal Dunjo Jadek Pensa. Novo izvoljeni ustavni sodnik je nato pred državnim zborom že prisegal. Del opozicijskih poslancev je ob današnjem glasovanju o kandidatu Svetliču napovedalo, da ne bodo dvignili glasovnic. V več poslanskih skupinah pa so mu podporo javno odrekli. Svetlič se v krajšem nagovoru po izvolitvi zahvalil za izkazano podporo. Poudaril je, da bo naredil vse, da bo lahko prav vsak človek, posebej tisti z roba družbe, brez kapitalske, ekonomske moči verjel, da ima v pravu Republike Slovenije zanesljivega zaveznika. Potrošniki se vedno bolj zavedajo, da so podatki o sestavinah in hranilni vrednosti živila ključni vir informacij za pravilno nakupno odločitev, vendar jih pri tem lahko ovirata raznovrstnost ponudbe in pomankanje časa. Z brezplačno mobilno aplikacijo Veš, kaj ješ, pa lahko izberejo bolj zdrava živila, ki so del uravnotežene prehrane. Saj aplikacija hitro in preprosto v barvah semaforja prikaže, ali je živilo primerno za vsakodnevno uživanje ali pa ga moramo v prehrano vključevati le poredko oziroma v manjših količinah. Zadnjo posodobitvijo gre aplikacija še korak naprej. Saj po novem omogoča tudi prikaz informacije o dodanih sladilih.
Prekomerno uživanje sladkorjev predstavlja enega ključnih sodobnih javnozdravstvenih problemov, saj so s tem povezane različne nenalezljive bolezni, od kariesa pa do debelosti, sladkorne in srčno-žilnih bolezni. Izsledki raziskave, ki jo je v Sloveniji opravil Inštitut za nutricionistiko, so pokazali, da trend dodajanja sladilu živila, predvsem v brezalkoholne pijače, v zadnjih letih strmo narašča. Če pogledamo celoten vzorec brezalkoholnih pijač, lahko vidimo, da se je uporaba sladil med letoma 2017 in 2020 povečala za 53% iz 13,2% pijač z dodanimi sladili 2017 je ta delež porastel na 20,2% v letu 2020. V energijskih pijačah se je ta odstotek povečal kar za 144%. Povečuje se tudi prodaja živil, v katerih so hkrati dodani sladkorji in sladila. Sočasno se povečuje tudi prodaja tovrstnih pijač. Tukaj vidimo, da je recimo približno ena četrtina pijač na tržišču brez dodanih sladkorjev in sladil, to so te v modri barvi, ampak žal to vrstne pijače prispevajo v letu 2020 le približno 10% prodaje. Glavnino prodaje namreč predstavljajo pijače, ki jim je dodan samo sladkor. Leta 2020 je bilo takih 72%. Morebitni koristni učinki uživanja živil z nehranilnimi sladili so lahko kratkotrajni, še vedno pa vemo premalo o dolgotrajnih posledicah na zdravje odraslih in še posebej na zdravje otrok in mladostnikov. Zato na NIJZ opozarjajo. In prav pri zdravju otrok in mladostnikov bi morali biti še posebej previdni, ker imajo ti, kaže se pač že, da imajo nehranilna sladila lahko učinke na razvoj okusa in posledično potem na izbiro živil in pa nadzora nad vnosom hrane. S ciljem potrošnikom ponuditi koristne informacije o sestavi živil, ki jim omogočajo ozaveščene izbire, so Inštitut za nutricionistiko Zveza potrošnikov Slovenije, Institut Jožef Stefan in NIJZ letos v okviru programa Veš, kaj ješ, ki ga sofinancira Ministrstvo za zdravje, nadgradili brezplačno mobilno aplikacijo Veš, kaj ješ, ki zdaj prepozna tudi živila sladili. Kateri so ključni cilji programa, predvsem spodbujanje prebivalcev k prebiranju označb živil, izobraževanje prebivalcev, da te podatke razumejo in jih znajo uporabljati. Na drugi strani pa tudi spodbujanje proizvajalcev k izboljšanju sestave živil, ki jih lansirajo na tržišče. Aplikacija ima trenutno 24.000 aktivnih uporabnikov, ki lahko v bazi najdejo več kot 45.000 živil in pijač, od tega jih je 1049 sladili. Torej, ko uporabnik poskenira črtno kodo izdelka, se mu prikaže hranilna vrednost v obliki prehranskega semaforja, torej v zeleni, oranžni oziroma rdeči barvi. Prav slednja prikazuje, rdeča barva prikazuje živila oziroma hranilo, ki naj bi jih v naši prehrani omejevali. Se pa prikažejo hranilne vrednosti za maščobe, nasičene maščobe, sladkor in sol. In prav za sladkor se po novem z nadgradnjo aplikacije se pri izdelkih s sladili se barva sladkorja obarva v sivo barvo in poleg tega pa je zraven še podatek, da izdelek vsebuje sladila. Aktualna nadgradnja aplikacije je že druga večja nadgradnja letos. Aplikacija namreč že od poletja poleg hranilne sestave živil in brezalkoholnih pijač ter njene interpretacije v barvah semaforja, uporabniku ponuja tudi informacije o energijski vrednosti alkoholnih pijač, ki potrošniku na označbi teh izdelkov sicer niso na voljo.
Varnost v zračnem prometu je rezultat vseh akcij, sprejetih za preprečevanje nesreč, napak ali nenamernih pomankljivosti v konstrukciji, vzdrževanju ali uporabi zrakoplova. Koncept upravljanja letalske varnosti se v zadnjih 20 letih od terorističnega napada v Združenih državah Amerike korenito spremenil. Kako pa je nanj vplivala pandemija novega koronavirusa, kakšnim omejitvam se je treba prilagajati, si poglejmo v prispevku Janeza Hočevarja. Tokratna konferenca v organizaciji Agencije Evropske unije za varnost v letalstvu, ki je potekala v nemškem Kölnu, se je posvetila več tematikam, med drugim tudi konceptu upravljanja z varnostjo pred, med in po pandemiji in spremembam, skrbi za okolje in zelenemu evropskemu nebu, kakor tudi uporabi novih tehnologij. Na pomen Evropske agencije se je ozrl tudi državni sekretar Aleš Mihelič, ki je kot predstavnik slovenskega predsedovanja svetu Evropske unije nagovoril zbrane. Nevertheless, EASA is by organizing and as we are by participating at this event, demonstrating the ability to cope with the challenges and turn them into an opportunity. Zmožnost prilagoditve spremenjenim razmeram je eden od predpogojev za odpornost, ki sta skupaj s trajnostjo tudi eden od glavnih ciljev slovenskega predsedstva. Prav letalski promet je kot eden od načinov prevoza med pandemijo doživel najhujši udarec. Hence we need to ensure the recovery of the sector and make it more resilient. A slednje se ne sme zgoditi na račun temeljne predpostavke zračnega prometa, namreč varnosti. V tem trenutku se Evropska unija zato trudi doseči sporazum glede regulativnega okvirja imenovanega enotno evropsko nebo, s katerim se želi posodobiti upravljanje zračnega prostora ter vzpostaviti bolj trajnostne in učinkovite poti letov. No doubt, this will also accelerate wider change and put sustainability and smart digital solutions in the forefront of the process, as there is a clear need to make the sector functioning more efficiently. K temu pristojne agencije na evropski in nacionalni ravni sili tudi pojav novih akterjev na evropskem nebu, kot so vojaški ali civilni droni in druga brezpilotna letala in njihove enakopravne, predvsem pa varne integracije v zračni promet. To bo seveda mogoče doseči le z investicijami v inovacije ter digitalizacijo. However, having said that, we need to be very mindful of the new type of threats, namely cybersecurity. As there are more digital solutions, there are potentially also more backdoors that need to remain closed. Pandemija je nazorno pokazala, da obstajajo v sistemu evropskega letalstva problemi in bi zato morala biti vloga upravljanja varnosti v tem sektorju bolj poudarjena, ne glede na to, ali so letala v zraku ali prizemljena. I want to look at the systemic issue of safety. And really, to me, it falls into kind of three categories. First of all, we know first of all accidents and incidents. We've learned as much as we can from accidents and incidents, in my view. You always learn, but we've got the big learning. And then there's the huge 90% of normal routine operations. And here we're not as well informed. We don't have the same kind of information that we have from the incidents. Preostanek pa odpade na izjemne dosežke pri obeh že omenjenih kategorijah. Z leti se je sicer stanje izboljšalo še posebej pri podatkovnih bazah, ki so dobra podlaga za nadaljnje analize glede varnosti zračnega prometa. Zato je potrebno vzdrževati ravnovesje med trajnostjo in varnostjo. The financial and economic crisis in the last years has lowered somewhat the pressure on environmental performance, but we see now that the pressure is coming back even greater than before. Zato so takšne konference tudi dobra priložnost za izmenjavo mnenj, izkušenj in primerov dobrih praks, ki bodo nakazale korake in smer nadaljne strategije krovne Evropske agencije za varnost v letalstvu. Dve skupini ilegalnih migrantov, ki jih kot del hibridnega napada na Evropsko unijo izrablja režim zadnjega evropskega diktatorja Aleksandra Lukašenka, sta se včeraj zvečer uspeli prebiti čez mejo. Več kot 50 so jih ujeli, aretirali in jih odpravili nazaj v Belorusijo. Drugim pa je uspelo pobegniti. Pritisk na zunanji meji Evropske unije se predvsem v zadnjem času skokovito stopnjuje, še posebej odkar so bile uvedene sankcije proti Belorusiji. Poleg Poljske sta na udaru tudi Litva in Latvija.
Zdravniki v Bosni in Hercegovini svarijo, da bo število okužb z novim koronavirusom morda še nekaj časa rastlo, zdravstvene ustanove pa se zato že zdaj pripravljajo na četrti val. Tudi v Univerzitetnem kliničnem centru Banja Luka so opazili, da se je število hospitaliziranih bolnikov v preteklih dneh znova povečalo. Prišel sem prije 7 dana, kao pozitivno. Prišel sem pred tednom dni. Bil sem pozitiven na COVID-19. Zdaj se počutim dobro, zahvaljujoč medicinskim sestram in zdravnikom. Poskrbeli so, da sem se v čim krajšem času počutil bolje. Število novih okužb je tudi v Bosni in Hercegovini poleti močno padlo, epidemiološka slika pa se že od avgusta počasi, a zagotovo slabša. Država se po stopnji smrtnosti uvršča na sam vrh, kar mnogi pripisujejo predvsem nizki stopnji precepljenosti. Za cepljenje se je po trenutnih podatkih odločilo le okoli 20% državljanov. Tudi med prebivalci Bosne in Hercegovine se še vedno širijo teorije zarot, mnogi cepivom zato ne zaupajo. Počinjamo, da pratimo zemlje v okruženju. Mislim, da je stanje tu vse bolj podobno tistemu, ki ga imajo ostale države v tej regiji. V ostalih državah je situacija še mnogo slabša in občutek imam, da se tudi mi premikamo v tej smeri. Kot zdravnike nas skrbi, da se bo epidemiološka slika močno poslabšala. Epidemiološka situacija bi značajno gora nego što je sad. Vodja covidnega oddelka v Banja Luki je povedal, da se v bolnišnici trenutno zdravijo predvsem tisti, ki se niso odločili za cepljenje. Čeprav zdravniško pomoč včasih potrebujajo tudi posamezniki, ki so prejeli prvi ali drugi odmerek, pa gre običajno za starejše osebe, ki okužbo na to uspešno prebolijo. Imamo problem, što nemamo... Težavo predstavlja majhen odziv prebivalstva na pozive k cepljenju. Že več mesecev paciente prosimo, naj se cepijo. Klinični center smo celo spremenili v točko, kamor se ljudje lahko pridejo cepiti. Seveda smo najprej cepili zdravstvene delavce. V Bosni in Hercegovini se je od začetka pandemije okužilo okoli 261 tisoč oseb, skoraj 12 tisoč bolnikov pa je zaradi novega koronavirusa tudi umrlo. Skupina 4 astronavtov, ki je na mednarodni vesoljski postaji preživela kar 199 dni, se je ta teden uspešno vrnila na Zemljo. Kapsulo Dragon, ki je v torek pristala v Mehiškem zalivu, so pri spustu upočasnila 4 orjaška padala. Astronauti, med katerimi sta bila 2 Američana, Japonec in Francoz, so v vesolju opravili več tisoč eksperimentov, nadgradili pa so tudi solarne plošče, ki vesoljsko postajo napajajo z energijo. Med to misijo nekako nisem imel časa, da bi se oziral nazaj. Imeli smo veliko dela, zgodilo se veliko stvari, nekaj aktivnosti je potekalo zunaj postaje. Te so bile med najbolj spektakularnimi tudi tiste, ki sem jih le opazoval. Na rob postaje smo namestili 17 metrov velike solarne plošče. Astronaute so po pristanku položili na nosila, saj njihova telesa po bivanju v breztežnosti niso vajena običajnih gibov. Tudi Tomas je povedal, da se bo na nekatere spremembe še nekaj časa privajal. Astronauti so na postaji dlje časa dihali le recikliran zrak. Mislim, da gre za vonjave. Ekipa, ki je prišla po nas, je imela von po detergentu in milu. Predvidevam, da po 6 mesecih na postaji tudi mi nismo dišali. Kapsula je uro in pol krožila okoli postaje, da bi astronauti posneli nekaj fotografij. Podoben manevr je leta 2018 sicer izvedlo tudi rusko plovilo. Posadka je imela med vrnitvijo nekaj težav s stranišči, saj ta niso delovala, kljub manjšim zapletom pa so svojo misijo zelo zadovoljni. Vse poteka zelo dobro. Imel sem nekaj ur časa, da sem okreval po pristanku, ki je bil zelo uspešen. Z vajo hitro pridobiš kondicijo, vse je dobro. Na mednarodno vesoljsko postajo bo zdaj poletela nova posadka, ki bo v vesolju predvidoma ostala 180 dni. Nadzor nad plovilom pa so zaenkrat prevzeli 3 astronauti, med katerimi sta 2 Rusa ter 1 Američan. Novo izstrelitev je NASA nameravala izvesti že konec oktobra. Načrte pa so jim poleg vremena prekrižale še manjše zdravstvene težave.
Nad jugovzhodnim delom Evrope je območje visokega zračnega tlaka. Od juga priteka k nam v višinah postopno toplejši zrak, pri tleh pa se ob šibkem vetru zadržuje razmeroma hladen in vlažen zrak. Jutri bo na Primorskem in v višjih legah delno jasno. Drugod bo precej megle. Več po oglasih. Jutri bo sprva zmerno do pretežno oblačno in po nižinah marsikje megleno. Popoldne se bo ponekod prehodno delno razjasnilo. V petek bo v gorah in na Primorskem dokaj sončno in toplo, po nižinah v notranjosti pa bo večinoma vztrajala nizka oblačnost. V soboto kaže na oblačno vreme predvsem v zahodni in južni Sloveniji bo občasno deževalo. Nad jugovzhodnim delom Evrope je območje visokega zračnega tlaka. Od juga pritega k nam v višinah postopno toplejši zrak, pri tleh pa se ob šibkem vetru zadržuje razmeroma hladen in vlažen zrak. Lastniki mačk svojim ljubljenčkom pogosto kupijo le kvalitetne priboljške, saj živali tako ostanejo zdrave in polne energije. Nekateri Tajvanci pa dan danes ne sežejo po pločevinkah s piščančjim ali govejim mesom. Njihovi kosmatinci z veseljem pojedo tudi hrano iz svilopreik. V mačjo hrano proizvajalci običajno vmešajo različne vrste mesa. Priboljški, ki jih izdeluje podjetje iz Tajvana, pa vsebuje kar bube svilopreik. Beljakovinski zmesi dodajo različne okuse, izdelek pa nato zapakirajo v majhne konzerve. Lastnica podjetja, ki je proizvodnjo zagnala šele pred nekaj meseci, je povedala, da je povpraševanje zelo visoko. Že prvi dan so ustvarili več kot 3500 dolarjev dobička. Mislim, da so lastniki živali zdaj bolj pozorni na sestavine. Primerjajo in analizirajo različne znamke hrane, ki jo želijo kupiti za svoje ljubljenčke. Bube svilopreik vsebujejo veliko beljakovin, maščob in mineralov, gojitelji pa so zdaj razvili nove metode, s katerimi še povečajo koncentracijo snovi, ki mačkam pomagajo uničiti škodljive črevesne bakterije. Ko mačke pojedo to hrano, imajo več energije, njihovi izločki pa nimajo tako močnega vonja. To je preseglo moja pričakovanja. To je zelo dobro. Inovacij na področju proizvodnje mačje hrane so se razveselili tudi gojitelji svilopreik. Teh je bilo na Tajvanu nekaj več 100, dan danes pa obratuje le še peščica obratov. Lastniki so povedali, da vzreja svilopreik, ki so namenjene zgolj proizvodnji svile, ni dovolj dobičkonosna. Konkurenčni smo zato, ker lahko izkoristimo prav vse, kar uporabljamo pri vzreji svilopreik. Liste murve lahko spremenimo v čaj, z bubami gojimo glive. Tako smo bube uporabljali prej, preden smo jih začeli dostavljati proizvajalcem mačje hrane. Zapredke zaradi svilenih fibroinov uporabljajo v kozmetiki. Uporabimo vse sestavine, da zmanjšamo stroške. Za eno konzervo mačje hrane iz svilopreik bodo kupci odšteli malce več kot 2 evra, kar je le nekoliko več od povprečne cene običajnih izdelkov. Ker gre za hrano, ki je okolju prijazna ter cenovno ugodna, se za proizvode iz svilopreik zdaj zanimajo tudi v Koreji, na Japonskem, na Tajskem ter v Združenih državah Amerike. To bi bilo za danes vse. Hvala, ker ste bili z nami. Ostanite v naši družbi še naprej. Na vrsti oddaje Razkrito z Luko Svetino. Želim vam prijeten večer. Nasvidenje.